soj na vihanke. Pokaži mi, da me imaš še rad. Kako zdržite? Nismo tako zdržljive, no, da bi kar čez cel dan in čez celo noč. Z nami nocoj, spoštovane in spoštovani, novi spomini. Nekaj sladkih ljubezni iz srca. Jaz sem prepričana, da s tem samo pihajo puncam na dušo. Smo na dobri poti. Ja, ja. Golica v živo. Bodite z nami v četrtek ob 20.